Drage rojakinje, dragi rojaki, doma in po svetu. Le še malo nas loči od trenutka, ko bomo zamenjali koledar. Leto, ki se izteka, si bo vsak izmed nas zapomnil po svoje. Bili so lepi, a tudi zelo težki trenutki. Življenje pač ne prizanaša nikomor s preizkušnjami. Če bi nam bilo ves čas lepo, se tega ne bi zavedali in bi nam vse postalo samoumevno. A težave nas krepijo, nam pomagajo iskati rešitve in biti ves čas aktivni. Nocoj ni moj namen govoriti o težavah in vas obremenjevati, saj so zadnji dnevi leta namenjeni umirjenosti, medsebojni povezanosti in lepim mislim. Za nami sta dva lepa praznika. Verski praznik Božič in državni praznik Dan samostojnosti in enotnosti. Oba nas spominjata, da nič ni podarjeno in se mora vsak izmed nas truditi za mir in razumevanje. V sijaju tisočerih luči in vrvežu praznovanja niti ne pomislimo, da so med nami mnogi, ki jim prazniki ne prinesejo veselja. Mnogim med vami ne bo dano praznovati z najbližjimi, ker boste na delovnih mestih. Morda ste osamljeni, bolni, morda ste izgubili ljubljeno osebo ali pa se soočate z različnimi težavami, na katere drugi sploh ne pomislimo. Tudi vas imam nocoj v mislih in vam želim, da bi vse, kar je slabega, minilo in postalo le grenak spomin, ki počasi bledi. Drage državljanke, dragi državljani, nihče ne ve, kaj nam bo prineslo novo leto in ravno v tem je čar. Nimamo vpliva na veliko stvari, na kakšno pa že. V letu, ki prihaja, bodimo drug drugemu ljudje. Ne gojimo starih zamer in če sočloveku ne moremo pomagati, mu tudi ne škodujmo. Vsak od nas lahko komu omogoči lepši dan. V letu, ki prihaja, vam želim vsega dobrega. Naj se vam izpolni čim več zadanih ciljev. Naj vas morebitne slabe stvari ne potrejo, temveč vam dajo novega zagona. Naj bo leto 2019 uspešno za Slovenijo, za nas vse. Drage državljanke, spoštovani državljani, to leto si bomo mnogi zapomnili po malem krisu in po neverjetni človeški dobroti. Rešitev težav malega dečka se je zdela sprva nedosegljiva. In to nas je globoko prizadelo. Toda palčica pomagalčica nas je nagovorila, ne pomagamo. In skupaj smo res dosegli nemogoče. In ta dobrota ljudi nas je močno očarala. To se je dogajalo v času odbojkarskega, navijaškega navdušenja. Pred najtežjimi tekmami nas je v nabito polni dvorani 12.000 pelo slovensko himno. In to brez glasbene podlage. Vznemirljivo. Če so se fantje na igrišču znašli v težavah, smo navijali še bolj. Taka zmagovalna miselnost nas je povsem prevzela. Bili smo zelo ponosni. Človeška dobrota in nacionalni ponos sta tiste dni hodila z roko v roki. Verjetno sploh ne slučajno. Šlo je za močne občutke, da si pripadamo, da si pomagamo in da smo skupaj nepremagljivi. Jutri se bomo zbudili v novo leto. Nihče ne ve, kakšno bo. A vemo dovolj, da gledamo z upanjem. Če držimo skupaj, premikamo meje možnega. Naša novoletna želja je, da nas to navdihuje tudi v prihodnjem letu. Srečno, Slovenija!